Pozdravljeni ob predstavitvi knjige Klemna Jelinčiča Jeziki in ljudstva Evrope. Po sami knjigi bo sicer več povedal avtor, na to bomo še brali seznanili z mnenjem recenzentov. Seveda te covidne razmere vplivajo na predstavitve, ki jih imamo, ne samo pri nas v Slovenski matici, ampak tudi marsikje drugje. Tako je to vplivalo tudi na to, da moramo predstaviti z malce zamude, ker je bilo tudi deloma zaradi bolezni in tudi zaradi, bom rekel, samo osamitev je trenutna sestava tega omizja malce drugačna, kot je bila predvidena. Poleg avtorja Klemna Jelinčiča in mene kot moderatorja Aleša Gabriča je bil predviden še eden od recenzentov, ki pa je pač v samoizolaciji in se bomo z njegovim mnenjem tudi seznanili v nadaljnjem poteku predstavitve. Torej, knjiga. Knjiga Jeziki in ljudstva Evrope je prišla v knjižni program Slovenske matice naknadno, že v času priprav na predsedovanje Slovenije Svetu Evropske unije. Je avtor prinesel knjigo, za katero je na to finančno pomoč dala Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije, za kar se mu seveda lepo zahvaljujemo in je uvrstilo tudi želje repertoar časa svojega predsedovanja Svetu Evropske unije. Seveda delo ni potekalo tako hitro, kot se nekaj kdo misli, da se da knjiga izdati v 2 ali 3 mesecih. Jaz bom že tako rekel, kar bo že prvo vprašanje, kasneje tudi avtorju. To vrstna dela običajno nastajajo v sklopu projektnih skupin. Tukaj je ta knjiga delo enega avtorja, za kar mu je treba izreči iskrene čestitke za mukotrpno prebiranje in seznanjanje z vsemi številkami in kompleksnostjo problematike. Zaradi tega, ker smo lovili ta čas, da delo izide v roku, torej še v času tega prejšnjega leta, torej čim prej, smo seveda pohiteli tudi z organizacijo dela, kar pomeni, da smo v različnih fazah delo, potem ko ga je avtor dal, sta že prebirala 2 recenzenta, dr. Matjaž Klemenčič in dr. Aleš Maurer. Avtor je potem že vstavljal odgovore oziroma tiste popravke, pregledoval pa pripombe. Konec koncev, potem smo dodajali še kartografsko gradivo, kateremu tudi malce kakšna beseda kasneje in na koncu je šla še korektorica skozi celo delo, tako da smo pravzaprav občasno, zaradi tega, da knjiga čim prej izide, delali na več fazah postopka priprave knjige hkrati. Torej, knjiga, za katero jaz pravim, da običajno bi nastajala, mislim, da se bo avtor strinjal, kakšne 3 leta v kakšni projektni skupini, je tako od tistega, ko nam je avtor prinesel in jo je dal v prvi varianti, pravzaprav v pol leta prišla do te oblike, s katero seznanjamo pač bralstvo danes. Kaj bi še povedal? Avtor Klemen Jelinčič, mislim, da ga večina slovenskega bralstva že kar pozna. Naslednje leto se bo srečal z Abrahamom, tako da, naslednje leto, torej da je nekaj izkušenj v bralstvu, tako da veliko izkušenj v pisanju že ima in veliko izkušenj tudi v raziskovalnem delu. Študiral je, torej po srednji šoli se odpravil v Izrael, ker je študiral religije in najprej v Jeruzalemu, nato v Tel Avivu diplomiral iz sociologije in antropologije. Po prihodu v Slovenijo pa je nadaljeval tudi na Filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer je na začetku tega tisočletja doktoriral s temo Judov. Knjiga oziroma njegova ta doktorska disertacija je v prelijeni varianti leta 2009 išla pri Slovenski matici z naslovom Judje na Slovenskem v 3. veku. Poleg vprašanja Judov v različnih obdobjih je napisal seveda več knjig še o teh poljudnih knjig, poljudnih del, člankov, esejev na tematiko, ki se ukvarja s temi širšimi družbenimi vprašanji antropologije, sociologije, religiologije, torej z različnimi verstvi in različnimi ljudstvi. Tako da bi rekel, da je ta današnja knjiga, ki jo predstavljamo, nadgradnja vsega tistega. Seveda je tudi prevajalec in v slovenščino prevedel več klasičnih sodobnih leposlovnih del, objavljal je tudi poezijo,
Zdaj pa, ne vem, če je že, ampak mislim, da je to eno takih prvih del, ki bi mu lahko rekli enciklopedično delo, pravzaprav neka mala enciklopedija. Tako da bi pravzaprav za začetek avtorja vprašal, kako je prišlo do ideje za to knjigo, zasnova je drugačna, kot jo poznamo pri vaših dosedanjih knjigah, in seveda, koliko pravzaprav, kot sem rekel, nastavljene ene take knjige pri skoraj enem avtorju sploh potrebuje, ker po mojem mnenju seveda to delajo vedno, kot smo imeli izkušen pri enciklopedijah, projektni timi. Čist začetek v bistvu te knjige je, sem že prej omenil pred dogodkom, je dejansko v srednji šoli. Jaz sem v srednji šoli šel na prakso na Zavod za statistiko in mene že takrat, to je bilo leta 89-90, prejšnje stoletje seveda, že takrat so me zanimali različne manjšine po Jugoslaviji. Takrat sem namreč odkril v Vojvodino, koliko je tam uradnih jezikov in koliko je tam različnih teh narodnostnih skupnosti. In sem potem v sklopu te prakse tam na Zavodu za statistiko naredil seminarsko nalogo o etničnih oziroma narodnostno mešanih vaseh v Vojvodini. In takrat se potem ukvarjal z madžarskimi, romunskimi, slovaškimi, rusinskimi in tudi drugimi vasmi, in seveda tudi mesti. In potem od takrat naprej sem vsake toliko čez vsa ta leta tako naletel na kakšne podatke o kakšni od teh manjšin nekje po Evropi in si zapisoval podatke. Tako vsake toliko, naprimer, sem ujel neka štetja prebivalstva iz Romunije, se prav spomnim, da je bilo še leta 1977 po nekih podatkih okrog 700 Slovencev v Romuniji. In to so živeli v različnih krajih po Banatu, spravi še iz časa Avstro-Ogrske. Danes se ne pojavljajo več na popisu, tako ne glede sem se pogledal. Tako da, vsake toliko sem si kaj zapisal. Potem seveda, ko sem šel študirati sociologijo in antropologijo, sem tam, to sem diplomiral spravi leta 2000, sem tam ni diplomske naloge, ampak v bistvu človek dela seminarske naloge, ki so take kar obširne, 40-50 strani. In ena od teh je bila o Eskimih, Inuitih. In seveda v pripravah za to sem jaz se veliko ukvarjal s temi raznimi staroselskimi skupinami po celem svetu. Zdaj je to seveda Indija, Afrika, Srednja Amerika in tako naprej, da sem sploh razumel problematiko Inuitov. In potem je ta dva članka, sta mi potem akademska članka o Inuitih, sta mi tudi šla v Sloveniji. Oba v angleščini sicer, ena razprava in gradivo, ena v antropoloških zvezkih. In prav glede teh Inuitov so me potem zaradi drugega članka uvrstili v seznam najbolj relevantne literature glede Inuitov, ki je nastala, mislim, da do leta 2010. Da je bil v bistvu tako dober ta članek in smo imeli tudi dol v Tel Avivu na univerzi, to je bil že na nivoju magisterija, profesorja, ki je v bistvu bil eden svetovnih strokovnjakov o četrtem svetu. Četrti svet so te staroselske skupine. Pravi, ne prvi in drugi svet, kar smo mi, in ne tretji svet, ampak četrti svet. No in to v bistvu med celo pot me spremljalo. Vsake toliko sem se s tem malo ukvarjal, potem je šel tudi slovenščini, sem zelo članek o mejhnih narodih ruskega severa, se pravi Karelci, Komi in vsi te mejhni narodi, ki poseljujejo Rusijo. In skratka, kljub temu, da sem se ukvarjal s prevajanjem, s poezijo, z judovstvom in Judi in sem tudi pisal na to temo tako naprej, me je ta problematika teh različnih narodnostnih skupnosti spremljala celo pot. In vsake toliko sem se prehranil kakšen članek, kakšno besedilo, sem kaj pogledal, vsakeč, ko sem na televiziji našel kakšen dokumentarc, sem seveda to z velikim veseljem gledal. Jaz sem potem nameraval neko širšo študijo napisati o Sibiriji in o teh sibirskih malih narodih. Tako da v bistvu to so bile vse nekako mentalne predpriprave na to knjigo. Potem sem pa izdal tak veliko manjši, skoraj leksikografski tekst protestantske skupnosti, ker sem pač obdelal tako sistematično vse protestantske skupnosti na tem svetu. Ne. To je šlo po Mohorjevi leta 2018. Potem, ko sem končal s to knjigo, sem v bistvu čist, bom rekel tak prozaičen razlog, sem rekel nič, kaj bi pa zdaj delal, kaj bi zdaj še treba napisati, pa sem rekel, joj, to mene matra že vsa ta leta. Že vsa ta leta hočem v Evropi to napisati, to skupaj delati. In potem sem se spravil, in to je bilo v bistvu konec leta 2018, sem se spravil in sem začel s Portugalsko
Seveda portugalščina to ni bil tak izziv, ker veliko vemo. Začelo se pa potem pri mirandeščini, ki je v bistvu en manjšinski jezik znotraj portugalske. Jih je okrog 15,000. Romanski jezik seveda, ki ima zdaj vse pravice in se Portugalci močno trudijo, da bi bil tako širše uporabljen. In v bistvu od tam naprej sem pa potem šel prav geografsko. Nisem šel po abecedi, ampak sem potem pokril sem Portugalsko, potem začel na Španijo in že tam v bistvu sem šel čez čist vse evropske, bom rekel, države in potem so se mi začela porajati vprašanja, zdaj vključiti države na Kavkazu ali ne, ampak sem nekako potem pogledal, so na Euroviziji, so v teh raznih evropskih organizacijah, za mir, sodelovanje in tako naprej. Eni so kandidati za, ne vem, za to ali ono združenje, potem so pa tudi svetovali v tem evropskem pokalu za nogomet in tako naprej. Tako sem rekel, se bom kar odločil, da so evropske države. Potem so pa v bistvu ti narodi, ki tam živijo, so razseljeni tudi po številnih drugih evropskih državah kot staroselske skupnosti. Se pravi, niso prišli po letu 1960, ampak so tam že vsaj, bom rekel, izpred druge svetovne. Zdaj, če kar malo nadaljujem, pa se navežem, to je bilo tudi potem vprašanje, ki se mi je pojavilo čez celo knjigo. Zdaj, vključiti te razne skupine, ki so se preselile v Evropo po letu 1960, naprimer alžirski Arabci, ki so se preselili v Francijo, ali pa naprimer čisto druga kategorija Evropejce, ki se razseljujejo po Evropi, naprimer Portugalce, ki so se preselili v Francijo po letu 1960. In potem sem v bistvu prišel do zaključka, da ne, iz enega vidika, ki je v bistvu čist, bom rekel, metodološki, ne poznamo številk, ni popisov, ne vemo, koliko jih je. Eni se vračajo in odhajajo, eni imajo državljanstvo, eni ga nimajo, tako da se dejansko ne da videti. Drugo je pa dejansko, to niso te klasične manjšine. To so v bistvu priseljenci, ki so prišli z ekonomskih razlogov in tudi nimajo svojega teritorija. Pravi, ne živijo na podeželju, ampak so večinoma živijo po mestnih četrtih. Tako da v bistvu tudi sem se na osnovi tega odločil, da teh skupin ne bom vključeval in da gremo dejansko obdelati to, bom rekel, klasično evropsko sliko, ta klasičen evropski zemljevid, kje kdo živi in kje govorijo katere jezike pred tem velikim valom ekonomskih in drugačnih migracij po letu 1960. Tako da v bistvu ideja se je rodila že dolgo nazaj, potem se je to resnično mlela v moji glavi in potem nekako, kot sem rekel, konec leta 2018, oddal sem, da šla je prejšnja knjiga, potem sem rekel, da je treba nekaj novega. Potem sem to delal, potem sem odložil, pa sem se vrnil, pa odložil, pa se vrnil, pa še enkrat prebral. Tako da potem, do trenutka, ko sem to oddal, sem šel čez besedilo že parkrat in tudi seveda veliko preučil. No, najlepša hvala za to, bom rekel, izčrpno predstavitev nastanka ideje. Zdaj bi pa predstavil mnenje naših recenzentov, se pravi, eden bi moral biti danes tukaj, ampak zaradi COVID-a in samoizolacije nas kvečemo zdaj lahko spremlja to prenoso po našem Facebooku. Torej, recenzenta sta bila, kot sem že omenil, dr. Matjaž Klemenčič in dr. Aleš Mavro, oba iz Mariborske univerze. Za njuno natančno branje pa pripomba se ima tudi lahko posem zahvalimo. Bom pa zdaj prebral tudi, ker je eno tudi, bom rekel, kar mnenje in seveda nekateri podatki o knjigi, ki ste ga dobili tudi med gradivo navabilo. Torej, kar mi je poslal Matjaž Klemenčič. Leksikon dr. Klemna Jelinčiča Bojete predstavlja pomembno novost tako za slovenski prostor, kot tudi v evropskem in svetovnem merilu. Tako izčrpen pregled evropskih jezikov predstavlja unikum. Velikega pomena je tudi dejstvo, da avtor v svojem prikazu zajame jezikovne skupnosti v celotni Evropi od Atlantika do Urala in od Islandije do Malte in Cipra. In se ne omejuje zgolj na področje današnje Evropske unije, kar je pogost pojav pri tovrstnih delih. V uvodu avtor na 16 straneh pojasni nekatere pojme v upravni razdelitvi v posameznih državah,
in dileme pri opredelitvi posameznih pojmov nacionalnih, etničnih, narodnih, jezikovnih in regionalnih skupnosti. Pri tem upošteva spoznanja humanističnih in družboslovnih znanosti. Leksikon v prvi vrsti predstavlja jezikovne skupnosti oziroma jezike, tako nacionalne kot regionalne, ki jih govorijo v Evropi. To predstavi v 201 geslu. Dodatno pa umesti še 11 tako imenovanih nacionalnih gesel. Pri teh gre po avtorju za to, da so to skupine, ki nimajo enotnega jezikovnega ali pa nimajo etničnega okvirja, Belgijci, Bosanci, Hercegovci, Britanci, Ciprčani, Gibraltarci, Kosovci, Švicari, ali spadajo v jezikovni okvir, ki ni lasten zgolj njihovi nacionalni identiteti, Andorci, Avstrijci, Lichtensteinci, Sanmarinčani. Avtor meni, da so vse te nacionalne skupnosti razvile specifično identiteto. Na vprašanje, v kolikšni meri so nekatere od teh skupnosti res razvile specifično identiteto, bodo odgovorile nadaljne raziskave, pa tudi bodoči razvoj. Pri tem pa moramo omeniti Bosance in Hercegovce, Kosovčane, Ciprčane in nazadnje tudi Britance. Nedavno dogajanje na Balkanu, dolgoletna razdelitev Cipra na turški južni in grški severni, na turški severni in grški južni del ter škotski samosvojitveni referendum kažejo na probleme povezane z zgoraj omenjeno razlago avtorja. Avtor predstavlja 18 germanskih, 44 romanskih, 3 balskih, 17 slovanskih, 7 keltskih, 7 drugih indoevropskih, 14 uralskih, 13 turških, 11 kavkaških in 5 drugih jezikov. Ob tem je potrebno opozoriti, da je največ regionalnih manjšinskih jezikov med romanskimi, keltskimi, uralskimi, turškimi in kavkaškimi. Posebno vrednost leksikonu dajo gesla med uralskimi in kavkaškimi jeziki, za katere bo večina bralcev naletela in slišala prvič. Jelinčič je v uvodu omejil obarvane jezike na tiste evropskega izvora. Tako v leksikonu praviloma ne obravnava jezikov izven evropskih predeljskih skupnosti, kar je že avtor že poudaril, kljub temu, da gre pri njih za relativno zelo številne skupnosti. Tu gre za priseljenske in begunske skupnosti iz drugih kontinentov, pa tudi za številne priseljence iz azijskega in afriškega evropski del nekdanje Sovjetske zveze. Hkrati je tudi z izjemo slovenščino večinoma omejil navajanja prisotnosti posameznih manjših jezikovnih skupnosti na Evropo in izpustil njihovo prisotnost na drugih kontinentih. No, v tem smo tudi razpravljali že pri nastajanju knjige, v kakšno širino iti. Seveda omenja prisotnost angleško, špansko, nemško, portugalsko, irsko in jidiško govorečih izven Evrope, saj so omenjeni jeziki z izjemo nemškega jezika uradni jeziki precejšnjega števila posameznih neevropskih držav. Pomembna dodana vrednost je bogastvo statističnih podatkov, ki omogočajo dobro predstavo o številčni moči in razprostranjenosti večine skupnosti. Ti podatki so pomembni še iz enega vidika. Zlasti za področje širše Sovjetske zveze bodo podatki v tem leksikonu služili kot vzpodbuda bodočim raziskovalcem fenomena popisovanja po narodni, jezikovni in etični pripadnosti. Pri tem je iz podatkov v okviru posameznih gesel jasno razvidno, da so nihanja v številčnosti posameznih jezikovnih skupnosti tolikšna, da se jih ne da razložiti na podlagi migracijskih gibanj, ampak zgolj s pomočjo različno uporabljenih metodologij popisov, ki so se spreminjale od desetletja do desetletja. Značilna zgleda sta številčna moč slovenske skupnosti na Koroškem skozi čas po podatkih popisov in različni popisi prebivalcev v nekdanji Sovjetski zvezi. Razlike, ki jih opazimo pri številčnosti posameznih narodov in jezikovnih skupnosti od popisa do popisa so namreč prevelike, da bi jih lahko razložili zgolj na podlagi migracij. Tu gre v prvi vrsti za vprašanje metodologije teh popisov, na kar smo raziskovalci naleteli že pri popisih prebivalstva po občevanju velikov Habsburški monarhiji, pa tudi v prvi in drugi Avstrijski republiki. Kljub temu je pa vredna avtorjeva želja, da bi kar najtočneje predstavil številčno moč in zemljepisno razvojenost posameznih jezikov. Pri navajanju statističnih podatkov pogosto izpostavlja podobnosti, podrobnosti in posebnosti, ki jih doslej v slovenskem prostoru bralci še niso imeli priložnost spoznati. Značilen primer je gesla italijanščina, kjer so navedene vse občine na Hrvaškem, kjer se govori italijansko. Uspešno se izogne avtor čerem zmede
do katere bi utegnilo priti predvsem pri nekaterih geslih o manjših jezikih. Zlasti močno so zastopani tisti iz Dagestana. In jasno razmeji jezikovno in narodno pripadnost. Sočasno je razvidno, da avtorju ne gre toliko za prikaz jezikovnih značilnosti posameznih jezikov, ampak bolj za prikaz njihove zgodovine in sedanjega položaja na različnih ravneh življenja. Vsako geslo dosledno opremi tudi s podatkom o zgodovinsko prevladujoči verski pripadnosti članov posameznih skupnosti. Čeprav v uvodu niso posebej predstavljeni jezikovne družine, v katere spadajo evropski jeziki, si lahko bralci na podlagi obširnih informacij znotraj posameznih gesel potem ustvarjajo prepričljivo sliko. Ne dvomimo niti, da bodo posamezne posebnosti deležni številni manjši in ogroženi jeziki in skupnosti njihovih govorcev, ki doslej v slovenskem prostoru niso bile deležne skoraj nobene obravnave. Tako na primer obravnava veliko število jezikov, ki govorijo na Kavkazu, med njimi čečenščino. O tragediji govorcev tega jezika smo veliko slišali v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Nekoliko pa še nismo slišali za na primer latviščino, redko pa za inguiščino. Podobno velja seveda tudi za mnoge jezike v turški skupini. V veliko pomoč pri uporabi leksikona bodo še pojasnila, povezana s poimenovanjem upravnih enot v različnih evropskih okoljih. Ob koncu je potrebno kot zelo uporaben pripomoček v leksikonu izpostaviti natančne zemljevide in seznam najpomembnejših virov in literature. Ta bo bralcu koristil predvsem ob trenju trših orehov, ki jih bo prednjo morda postavila kakšna navedba v priročniku. Ob tem naj povem, da se je z jezikovno strukturo Evrope ukvarjalo veliko avtorjev. Med njimi naj omenim tudi Roberta Mogoče in njegov Historical Atlas of Central Europe, ki mislim, da ga poznam, jaz priznam, da se ga tudi dosti uporabljal v delu študenti. Po njem bodo brez dvoma s pridom posegali zgodovinarji, jezikoslovci, sociologi, teologi, geografi in sploh vsi, ki jih zanimajo korenine in podoba jezikovne in kulturne pestrosti stare celine. Tako recenzenta, jaz bi to pravzaprav kar šel v nadaljevanje tega, ker v čemer smo se pogovarjali, seveda že v izdelavi potem te težave s statistiko. Sam vem, da sem se tudi soočil s težavami oziroma, ko sem govoril pišel enem članku spreminjal slovensko-hrvaške meje, v sicer sem bil v srednji Istri, kjer je bilo točno vidno, kako je bilo odvisno po starih avstro-ogrskih popisih, kdo je bil popisovalec, ali je bil Italijan, ali je bil Hrvat, ali je bil Slovenec. In imaš vasice, ker je bilo nekaj časa večinsko italijanske, čez 10 let so lahko večinsko hrvaške, spet kasneje večinsko slovenske. Torej, glede tega si prebral, preštudiral zelo veliko teh statističnih popisov in vemo, kako je na to vplivalo to stoletje nacionalizmov. Torej, kako pridobiti ta občutek, koliko verjeti tem rezultatom. Seveda, rezultati so takšni, kot so uradni, vemo pa, da konec koncev v vzhodni Evropi so ti podatki, pravzaprav bom rekel, lahko tehtnejši, kot se na zahodu, ki niso pregnavali. Gledano sem sociolog in antropolog, s tem sploh nisem imel težav, ampak sem se enostavno izognil vsem tem starim popisom in sem jih vzel dejansko za, ker nisem jih sploh šel gledati in študirati, ker so irelevantni za to knjigo. Ta knjiga se ukvarja s sodobnim stanjem, tako da je v bistvu povsem irelevantno, koliko ljudi je proglasilo slovenščino za svoj občevalni jezik na Koroškem leta 1910, ker je dejansko pomembno samo to, kar je danes. In današnje stanje, na primer, ugotavljamo s popisi zadnjih 20-30 let, ki so delani s povsem drugačno metodologijo, s povsem drugačnimi pristopi. Rezultate teh popisov so obravnavali sociologi in antropologi že toliko, da v bistvu ni nikakršnega dvoma o pomenu teh podatkov. Tako da v bistvu sem se vsem polovici tega, kar v bistvu je lahko rečeno na to temo, in vprašanje nacionalizma in tako naprej, to v bistvu bilo povsem irelevantno. Se s tem sploh nisem ukvarjal, ker je v bistvu vse jasno. Na primer, odličen primer za to je, število Albancev v Preševo, Južna Srbija, se pravi tisti Albanci, ki živijo izven Kosova v ožji Srbiji. In zdaj na zadnjem popisu, ne ta leta 2021, na prejšnjem popisu so Albanci vsi bojkotirali popis, tako da uradno jih ni skoraj nič, na prejšnjem popisu so pa se identificirali. Tako da v bistvu to zame ni predstavljalo nikakršnega problema, zato ker točno vemo, koliko jih je.
Vemo jih je, pač toliko, kot se jih je izražal na prejšnjem popisu, zdaj nisem šel računati naravnega prirastka in rodnosti in tako naprej, ampak sem samo navedel podatek, koliko jih je bilo leta 2002 in to seveda ni toliko nazaj, da nam dejansko pove neko približno sliko, sploh, ker sem dodal tudi procentualni delež v vseh teh krajih. Tako da v bistvu to, da so oni zdaj bojkotirali, je v bistvu sem sicer ne biti navedel, nisem, ker ni relevantno. Enako, naprimer, sem pa navedel v Albaniji sami, kjer je pa cel kup manjšin bojkotiralo popis in je bilo treba navesti ocene. Naprimer, pri številu Vlahov v Albaniji je bilo treba navesti ocene, ki je naprimer 3-4krat višja od števila ljudi, ki so se izrazili na popisu. To zdaj ne izraža nekega nacionalizma Albancev, oziroma albanske vlade, ampak dejansko, da so toliko časa jim bili, bom rekel, prani možgani, da se ljudje niso izražali, oziroma so se izražali drugače, tako da je treba upoštevati te ocene. Te ocene so bile pa narejene v bistvu strani nekih strokovnjakov, antropologov, sociologov, delavcev z Evropske unije, Združenih narodov, različnih institucij, ki se s tem ukvarjajo že desetletja. Tak primer, na primer, je bil pri številu Makedoncev v Grčiji, kjer ni popisa enako, tudi ga ni za Albance in ga ni za Vlahe. V Grčiji imamo na primer popise samo za Bolgare in Turke, pa še to v bistvu in Bolgari in Turki so večinoma pod kategorijo muslimani. In potem imamo tam dve kategoriji, slovansko govoreči muslimani in turško govoreči muslimani. Tako da nekaj časa sploh niso vedeli, naprimer celo nekaj Grkov niti ni vedelo, da je govora o Bolgarih, in so nekako bili tudi so zdaj Makedonci ali so Bolgari ali kaj so. To so te pomaki, to so te muslimanski Bolgari. No, pri številu Makedoncev v Grčiji sem pa naprimer enostavno vzel podatke iz neke evropske študije, kmalu po razpadu Jugoslavije, konec 90-ih, je Evropska unija poslala eno celo delegacijo takoj na grško stran meje, spravi takoj čez makedonsko mejo, da so dejansko šli od vasi do vasi in pogledali, koliko ljudi je res, ki se tako drugače identificirajo z Makedonci ali Makedonščini. In v bistvu sem navedel te podatke. Tako da tam so bile to vrstne problematike. Ampak tukaj ne gre zgolj za nek nacionalizem v klasičnem pomenu, spravi vprašanje z 19. stoletja, ampak je za cel kup nekih drugih. Tako da v vsakem primeru je to vse razloženo v uvodu, na zelo kratek način. Potem je pa tukaj vprašanje, seveda, večji del Evrope ima neke vrste popise. Ne samo države bivšega socializma, ampak popise ima tudi Finska, jih ima Irska, Velika Britanija, potem neke vrste popis ima tudi Nemčija, Nizozemska. Tako da v bistvu potem ugotoviš, da kar večji del Evrope ima vsaj neke vrste popis. Nastane pa potem težava pri različnih skupinah, kot je Italija. Koliko je dejansko furlansko govoreči? Koliko je dejansko piemontsko govoreči? In v bistvu edini podatek je, in ta podatek navaja tudi italijanska enciklopedija, so delali nekaj let nazaj, raziskavo javnega mnenja, in ta raziskava javnega mnenja je spraševala, kaj govorite doma. Govorite knjižno italijanščino, govorite mešanico lokalnega jezika plus italijanščino, ali govorite samo lokalno, spravi napolitansko, sicilijansko, sardinsko in tako naprej. In te podatki so v bistvu upoštevani tudi v italijanskih uradnih zadevah. Ampak dejansko, potem nekdo, ki pozna italijansko realnost, ve v bistvu, da so tudi te podatki popolnoma nezanesljivi, ker v bistvu vsak Italijan, ki živi na Sardiniji, govori sardinsko. Vsak Italijan, ki živi v Trstu, govori tudi tržaško. In tržaški dialekt je v bistvu mešanica med knjižno italijanščino in beneščino, tako da v bistvu vsi nekako v Trstu govorijo tržaško. Enako velja za tiste, ki živijo na podeželju od Milana, vsi govorijo lombardsko. Tako da tam nekako potem navajam, kaj zdaj pravijo te raziskave javnega mnenja, hkrati pa navedem, koliko ima zdaj pokrajina prebivalcev in da po ocenah govori ta jezik toliko ljudi. Tako da v zahodnji Evropi nastane resnično problem, koliko ljudi zares govori ta jezik. Ampak seveda to moram reči, da zelo tako po klasičnih socioloških, antropoloških ali zgodovinopisnih teh metodah navedem, koliko bi bila realna ocena. Tako da v bistvu onemogočim, s podatki, ki jih navedem, dejansko onemogočim vsakršno debato, ali so zdaj te podatki bili pod vplivom tega ali onega nacionalizma
Skratka, v bistvu navedeni podatki so tisti, ki so dejansko relevantni, preverjeni, predebatirani, so že upoštevali vse te različne dimenzije problematike, ki lahko nastanejo. Tako da dejansko podatki, ki so navedeni, so že vse to upoštevali in dejansko ni več težav s statistiko. Ena stvar je tudi navedena na začetku, v 2 stavkih, da imamo na primer težave, zdaj ne vem, če kdo opazil, na zadnjem hrvaškem popisu podatki so išli 2-3 tedne nazaj, ima Hrvaška 400.000 manj prebivalcev kot 10 let nazaj. Makedonija ima 200.000 manj prebivalcev kot 10 let nazaj. To so te, ki se izseljujejo v Zahodno Evropo. In zdaj težava je, da ti ljudje še vedno imajo državljanstvo. Samo niso več stalno prijavljeni doma, ampak so stalno prijavljeni, ne vem, v Nemčiji, v Avstriji. In zdaj zato jih te matične države ne upoštevajo na podpisih. Ampak dejansko tudi ta slika ni povsem realna, ne? Ker če nek Hrvat iz Zagreba živi v Münchnu in je tam stalno prijavljen, on še vedno hodi domov. On še vedno živi na Hrvaškem, še vedno ima tam in stanovanje, in hišo, in sorodnike, in poletje, tam preživlja in tako naprej. Tako da zdaj, zakaj to, ker nekje navajam podatke s podpisa leta 2002, 2011 in zakaj so razlike, naprimer število nemške manjšine v Romuniji. Izselili so se v Nemčijo, ampak še vedno se vračajo. Zato je naprimer relevanten podatek tudi iz 10 let prej, ko jih je bilo naprimer v Temišvaru, v Banatu, poleg srpske meje, 3000 več kot leta 2011. Tako da vse to obravnavam, in tako da, ampak to so zdaj res detajli, ne, v katere se bodo spuščali res tisti, ki jih zanimajo podrobnosti, in se prav potrudil, da naprimer knjiga ni samo za splošno bralstvo, ampak je tudi, bom rekel, prav za sladopusce, ki se bodo poskušali poglobiti, naprimer, koliko je danes Nemcev, nemško govorečih v Banatu. In so to zdaj tisti, ki se imenujejo Nemci, in koliko je med njimi tisti, ki jih lahko definiramo kot Avstrijce, in zdaj koliko jih je bilo takrat, koliko jih je danes. In tako da lahko res prav tudi za sladopusce, tiste, ki jih res zanimajo te detalji, da izvejo dovolj, hkrati in pa dam tudi dovolj namigov, da grejo lahko poiskati tudi dodatno literaturo. Tako da ta statistika je zelo pomembna dimenzija knjige in v bistvu sem to delal tako, da bi to pisal zase. No, hvala. Zdaj si že odgovoril pravzaprav na tisto, kar sem še mislil vprašati. Vprašanje te metodologije, s katero se vsak, ki je karkoli delal, se jih srečuje. Jaz sem sam delimo, ko sem ugotavljal, ko sem predaval o pismenosti, ne? Dokler UNESCO ne prenese enotne metodologije pismenosti, nam isti podatek za 2 državi ni nujno, da pomeni isto zadevščino. Torej, to treba, in seveda, kot je Klemen že poudaril, pogojmi so vse v uvodu potem pojasnjeni in seveda pri vsakem geslu je natančno tudi zabeleženo, katera metodologija oziroma kateri princip, katero načelo je bilo ki je uporabljeno. No, toliko še za bralstvo, za lažjo prepoznavnost je seveda. Potem smo se odločili, da dodamo, kolikor je bilo v danem času možno, še nekaj zemljevidov. Tako da imamo navezni listi sta 2 barvna zemljevida, torej sprednji je jezikovna delitev Evrope, tako da bo že ta generalna podoba, zadnja potem to glede na pripadnost Evropski uniji. Znotraj smo pa dodali tam, kjer je pa še največja mešanica, največji Babilon, če bi tako pri jeziku, še 3 jeziki, konec koncev, no, tukaj bi Vojvodina denimo, ki je bila že omenjena. Prav zanimivo je, če ste v Novi Sad, ker vidiš povsod na uradnih stavbah 4 jezične napisane, tako da vidiš, koliko se to upošteva, ker po drugi strani imamo pa mirandeščino, ki si omenil, sem pogledal, je tudi na enem zemljevidu, torej, ker imamo Iberskega polotoka posebej označena za tistega, ki bo hotel, da vidi lokacijsko, kje se to govori. Zame je bilo pa osebno najbolj zanimivo, seveda, te spremembe, o kateri je govoril geneze, tega pomena posameznega jezika, kdaj pride v verzijo knjižnega jezika, kdaj pride v verzijo uradnega jezika, povsod je zabeleženo. Torej, za slovenščino denimo vemo, da je eden prvih jezikov, v kateri je bila Biblija prevedena, oziroma tam med 10. in 15. mestom po različnih kvalifikacijah. Torej, hitro pride, ne glede na velikost, do standarda knjižnega jezika, ker nekateri dosti večji jeziki do tega standarda prihajajo stoletja kasneje. Meni je bilo zanimivo, ta zemljevid, ki ga imamo, ki smo ga pa pri Franciji dodali, ne, na strani 101, dejansko. Vedeli smo, da je Francija kot centralistična država od revolucije naprej, pravzaprav sfavorizirala francoščino in ostale jezike pravzaprav onemogočila, da so se niso mogli razviti do tiste stopne, kar bi normalno z enim normalnim razvojem prišlo.
Torej, če bi imeli časa, še več to dodaj, kaj misliš, koliko bi še lahko osveževali ali s temi zemljevidi ali s temi podrobnostmi še takšne zadevščine in seveda, bom rekel, glih na problemu na primeru Francije. Me prvi zanima, kdaj si se s tem prvi srečal, ker primer zame je bilo to velika novost, da so ti jeziki, da je Francija v zadnjih 10 let dejansko naredila in miselni preskok naprej. Ja, meni je bilo to, jaz sem to srečal ob pisanju knjige v prvi verziji. Dejansko seveda za okcitanščino sem vedel sem za vse te dvojice, da bretonščina, korziščina in tako naprej. Pikarščino sem tudi slišal za njo, ampak potem je pa tle par teh francoskih regionalnih jezikov, za katere sem dejansko takrat prvi slišal. In to sploh niso tako majhni jeziki. Naprimer, tale poateveščina je danes, spravi, to je na Akvitanija nekako. To je severno od Bordeauxa, čez tisto reko, med Britanijo in Bordeauxem, spravi Poitou, ta regija, na Atlantski obali. In tam v bistvu danes, če govorita jezik, okrog 500 milijona ljudi. In v bistvu imajo svojo književnost, imajo svojo literaturo, revije, na radiju se ga sliši, ljudje ga govorijo med sabo, sem zdaj odkril, so si uspeli izboriti tudi že 5 minut na televiziji na teden in imajo zdaj to 5 minut za poateveščino. In na zadnje, ko sem videl teh 5 minut, so se pritoževali, kako prav zelo jasno je povedano, kako se počutijo zatirane iz strani francoščine in kako govorite svoj jezik, kako naj vas veliki jeziki naj ne uničujejo. Tako da v bistvu je bilo zelo jasno, ni bilo tisto, mi se zdaj pretvarjamo, kako smo srečni, kako je vse v redu, ampak tako je zelo jasno. Potem, ko gledaš na francoski televiziji, te tedenske oddaje okcitanščine, imajo tako različno, tam Provence ima svojo, tam na Languedoc, v bližini Toulouse, kot je po okcitansko vedno Toulouse, imajo svoje. No in zdaj te oddaje v bistvu kako, zdaj so ustanovili urad za okcitanščino, ki ima zdaj državni denar, da so začeli skrbeti za dvojezičnost in se je vedno več dvojezičnosti. V Pikarščini, ki govorijo tam na severu, v meji z Belgijo, še kakšen milijon ljudi govori ta jezik. In to zdaj, kot rečeno, to je zdaj zadnja generacija Francozov, to so te intelektualci, kar moje generacije, rojeni v 70-ih in tudi malo kasneje, hkrati s to YouTube, Facebook generacijo, ki jo vsi obtožujejo, kako nič več ni pomembno, kako jih nič več ni zanima, zgodovina ne obstaja in tako naprej. Hkrati s to generacijo, hkrati s tem je v tej isti generaciji nastal pojav ljudi, ki so enkrat odkrili generacijo svojih starih staršev in vse te kulture, ki v bistvu se govori, da so jo vsi pozabili in izbrisali. In prav ta generacija je nekako zbudila cel kup ljudi, ki so se začeli zavzemati za uradno priznanje francoskih regionalnih jezikov, lombardščine, beneščine, če se vrnem v Italijo za sekundo, nekatere provincialne oziroma podeželske občine v Benečiji, v Italiji, so začeli izdajati uradne dokumente v beneščini, poleg seveda italijanščine. In da v bistvu imamo ta pojav znotraj te generacije po celi Evropi. In tako naprimer tudi v Nemčiji so leta 1999 končno priznali tam je Saterland friziščino. Jih je še 3000 vzhodnih frizov in so dali leta 1999 to za uradni jezik. In zdaj v bistvu je spet nova generacija ljudi, ki se hoče učiti teh jezikov in so šli k starim staršem, prosim, če z nami spet govorite v vašem jeziku, prosim, če z nami ne govorite v knjižnem jeziku, ki ste ga učili v šoli, ampak v svojem jeziku. In dejansko je potem ta generacija starih staršev postala v bistvu bazen nekega znanja, za katerega so se vsi trudili, da bo zamašen zavedno. Najkrat so spet odprli te bazene in so te ljudje, zdaj, če se vrnem v slovensko realnost, ki je drugačna, ampak če se jaz prihajam iz take družine, kjer je bilo govorjenje v narečjih zatirano. Govorjenje v narečjih je bilo nekaj povsem nesprejemljivega in v bistvu tak je govoril v kakršnem koli narečju, je bil avtomatično izločen. In tako je bil cel svoje Slovence, ampak jaz prihajam iz take družine, ki so to počeli že pred drugo svetovno vojno. Skratka, knjižni jezik je edini jezik, ki je relevanten. In zdaj te ljudje so zatirali vse tiste, ki so govorili narečja in seveda tudi v Sloveniji, če se spomnimo po drugi svetovni vojni v šolah, so naprimer prekmurščina odličen primer, kjer so dejansko zavračali poslušanje in govorjenje v narečjih. V Franciji in Italiji, tudi v Španiji, se je pa to zgodilo z regionalnimi jeziki.
ne govoriti pikarsko, ne govoriti okcitansko, ne govoriti, ne vem, sardinsko, ampak govorite samo knjižno različico, ki jo se učimo v šoli. In tako naenkrat ta generacija teh ljudi, ki so, naprimer, naših starih staršev, je potem se začela umikati, ne? Ampak dejansko, bom rekel, je pa ta generacija teh intelektualcev, ki so se zdaj začeli zauzemati za vse te jezike, te regionalne jezike poslušala celo življenje. Dejansko, njihovi stari starši to njihov materni jezik. Zdaj nekako je prišlo do preskoka v zadnjih 20 letih, ne samo v Franciji, ampak po celi zahodni Evropi, tudi nizka nemščina, ne, v Nemčiji. Večina slovenske javnosti sploh ne ve, da obstaja jezik, ki se mu reče nizka nemščina. In to je zdaj nemščina, ki se jo govori, enih 15 milijonov ljudi jo vsaj deloma govori severno od Vestfalije in Berlina. Celotna severna nemška obala, to je vse ta nizka nemščina, ki je zdaj naenkrat uradni jezik v Hamburgu, v Mecklenburgu, v Schleswig-Holstein, ne vem, v Spodnji Saški, in zdaj naenkrat je nemško vrhovno sodišče odločilo, da lahko tudi dokumente pišeš v nizki nemščini. Skratka, cela zahodna Evropa je polna teh, bom rekel, gibanj, in to je vse, bom rekel, plod te generacije, ki je nastala hkrati s to YouTube in Facebook generacijo, ki je, bom rekel, ki jo krivijo za to, da je vse izbrisala, vse pozabila. Tako da imamo v bistvu da yin in yang tudi na tem področju, ki prihaja dejansko do prebuditve v celi Evropi. Da omenim še Rusijo za sekundo. V Rusiji, koliko Rusi obtožujejo, da pač zatiranje tega Ulga tretjega, je kar se teh najmanjših jezikov tiče, je v zadnjih 15 letih so še zadnji 3-4 izmed teh jezikov, naprimer vodščina, ki jih je ne vem še par 100, krimčakščina, ki jih, mislim, da jih je še 100. Te skupnosti so dobile status maloštevilnega naroda v Rusiji, ki ima zaradi tega statusa posebno državno pomoč, pravico do učenja jezikov, pravico do prevajanja uradnih dokumentov za jezik, kar pomeni, da je treba šolati in financirati šolanje prevajalcev in tako naprej, in tekste proizvajati in tako naprej. In tudi v Rusiji so skratka par tem skupinam, zadnjim preostalim skupinam, dali ta status, zaradi katerega v bistvu so tudi te jeziki zdaj rešeni. In sodelujejo z Estonijo in Latvijo in Finsko. In v bistvu tam tudi poteka cela dimenzija, bom rekel, pozitivnega razvoja, o kateri se tudi ne govori in se nikoli ne ve. Najlepša hvala za to slikovitost. No, ker prav v dvorani Slovenske matice na kongresih slovanskih matic je vedno navada, da seveda prevajanje ni in vsak govori v svojem jeziku. Zadnjega smo imeli 2019 gostitelja za Slovaška matica, njihovim sedežu v Martinu na Slovaškem. Moram reči, da ni problema se potem pogovarjati, priznam pa, da se pa vidi, kaj pa arhaični jezik, ki je ločen od ostalih, lužiška srbščina. Lužiška srbščina je bilo pa najtežje, oziroma skoraj da ne razumeti. Mislim, da so to že... se Slovani srečajo in vsi med sabo po nemško govorijo. Ja, zelo ne spokoj slovansko. Srečanje z temi izseljenskimi je bilo pa med ameriškimi Slovenci, ki je bil začetka ekonomska migracija začetka 20. stoletja in ko je stari mož pogruntal, ko smo bili v enem slovenskem domu tam, da sem mladost preživel v Šentjerneju, on je pa emigriral iz Šentjerneja in je tako staro govoril, da smo mogli takoj za šanku zapeti šentjernejsko himno in tako naprej. Zdaj bi pa, da ne bova predolga, da bomo ljudem še pustili, da malo se preberejo, podal še vprašanje oziroma besedo publike, novinarska publika, če ima še kdo kaj kakšno vprašanje. Ja. No, gospode Lenžič, meni moram priznati, da v knjigi skoraj ne vidim politike, ker je odlična stvar. In to je objektivnost. Ko govorimo o jezikih, ki govorite tudi o narodih, jaz bi mogoče omenil samo to pomen tih običajev. Konkretno govorim zdaj za vlaščino ali vlaško ljudstvo. Selil sem najbolj iz Romunije, no jaz spremljam to, ker je ta Frankopan, to je ta krški knez, ki je naselil na Krk. In mi je dal določeno posestvo, ker so bili precej izolirani. In tam so ohranili jezik, kot vi govorite tam do 1875, ki je ta zadnji Bajčič govoril v Plenku, še vlaški poznal. Ampak ohranili so neke druge običaje vlaške.
Recimo pri njih je močna magija, magija je znana pri vlasih. Potem je, ali na ključe ali ne, istro Romuni v Žejanih, jih se kar nekaj poročilo z tem na Krku, ker daje neko navezo tih običajev ali pa navad. To je eno, drugo pa gre pri italijanščini. Vi omenjate beneščina, furlansko, recimo v Dalmaciji je dosti prisotno, posebno italijansko se govorilo prej več, nekaj podobno tistemu, kako se govori na tržaškem, pa sem mislil, a je to neka povezava beneščina, tržaščina pa dalmatinčina, ker dosti tih besed, bi rekel, popačenih italijanskih besed, ampak podomačenih italijansko. Dalmatinščina je obstajala kot svoj jezik, ki je izumrla konc 19. stoletja, kot svoj romanski jezik, ampak je ne omenjam zato, ker je izumrl, jezik je izumrl. Na kratko pa omenjam to vprašanje prav pri vlaščini in pri istro-romunščini. Tako da na kratko omenim tudi vprašanje Morlakov. Morlaki so bili dejansko tudi prvi vzhodnoevropejci, ki jih je odkrila Zahodna Evropa v 18. stoletju v Franciji. Wow, poglejte, tudi v vzhodnji Evropi živijo ljudje, kaki zanimivi divjaki, tudi tam imajo indijance, imenujejo se Morlaki. Enih imamo za Slovane, drugi jih imamo za ljudi, se pravi romansko govoreče prebivalstvo, pojdimo jih raziskovati, poglejte, nimajo rogov. Ta odnos, pač odkrili so, temu rekel, lesovaž noblo, ne plemeniti divjak, kaže mi to Voltaire, Skratka, odkrili so jih tudi v Evropi, no in Morlaki so bili prvi Morlaki, ki živijo, oziroma so živeli Morlaki v hribih nad Dubrovnikom in Splitom. V bistvu ne, ampak potem se malce obdregnem, bom rekel, ob to vprašanje prav pri teh dveh geslih, ker se mi zdelo izjemno zanimivo in v slovenščini nimamo kaj dost literature o tem, oziroma redko je kje omenjeno, tako se mi zdelo prav obvezno omeniti, kdo so ti Morlaki in kaj zdaj tu je, v bistvu, ne. In zdaj te Morlaki v bistvu so originalno, so potomci Rimljanov, ki so na teh področjih nadaljevali z govorno ladinščino. In to so zdaj tudi vsi Vlahi. Vlahi v bistvu so dejansko Rimljani, ki so ostali in med sabo še naprej govorili latinsko in se niso preselili z Romunijo. Ampak so dejansko živeli tako raztreseno, v Romuniji so se pač oblikovali v romunščini. Te Vlahi, ki živijo v Grčiji, Makedoniji, Srbiji in kjerkoli, so pa pač ostali, kjer so. Zdaj pri teh dveh geslih, iskra romunščina in vlaščina, pa omenim prav to dalmatinščino, pa ta na Krku, kako je bilo, pa v bistvu tudi omenim, da je tudi v dalmatinski Zagori, v teh hribih nad Dubrovnikom in Splitom, še na začetku 20. stoletja je bil še par sto besed, so še uporabljali. Tako da, več kot toliko se je s tem ukvarjam, ker je bilo seveda preobsežno, ker knjiga enostavno ne more vsega tega, ampak omenim dovolj teh ključnih besed, da če koga to res zanima, znam najdeti po literaturi, ki je in kaj naj išče. Ampak tam, na primer, pri istro-romunščini sem nekako moral omeniti Čičarijo in Čiče, in te slovenska Čičarija in Čiči, to so tudi potomci teh Vlahov, tako da imamo tudi na slovenski strani, ne še te bom rekel, bivše Rimljane, ki zdaj so da vsi dobijo slovensko. In zdaj, če že, sem bil pa izjemno navdušen, ker sem lahko omenil tudi istriotščino. To je še en romanski jezik, ki govorijo v Rovinju, in ni beneščina, ni italijanščina, ni svoj jezik. In zdaj imajo, se to v knjigi piše, prav spomnim se trenutka, ko sem odkril, da imajo zdaj festival istriotskog v Rovinju, v sodelovanju z univerzo v Puli. In sem prav, ko sem odkril, ko sem tako se bo že mrl, se kdo bo govoril zdaj ta jezik, to zdaj mešajo s tem, z italijanščini, sem rekel, kdo zdaj, sploh mlada generacija, tako. In bolj odkrijem na spletu, da ima zdaj festival istriotskog, da sem kot tako, preživel bodo, tako sem čisto navdušen. In da zdaj par profesorjev, zdaj to par hrvaških intelektualcev, so čisto navdušeni in zdaj vsi med sabo istriotsko govorijo. In potem sem na TV Koperka pod Istrija uspel ujeti, ker je en istriotski pesnik, ki je bral zdaj poezijo v istriotščini iz Rovinja in kako zdaj v Rovinju domačini so naenkrat začeli malo bolj med sabo istriotsko govoriti in so ponosni na razliko med
istrijoščino, beneščino, se pravi lokalnim italijanskim dialektom in knjižno italijanščino. Skratka, zdaj se dogaja. In jezik ne bo izumrl in imajo par univerzitetnih profesorjev, ki skrbijo za ta festival in tako tiskajo besedine, tako ta istrijoščina in meni čisto dušen. Zdaj moram reči čisto iskreno vsakmu, ker tako vsakmu bi se da omenim, veš, da v Rovinju pa govorijo istriotsko. Tam pa ni običajna italijanščina. In tako vsi Slovenci, a res, ali kaj v Rovinju, ali kaj, wow, veš, da bom prav poslušal na svet. Tako, toliko. Hvala. Ja, hvala za to, da lahko spregovorim. Moje ime je Marko Mitja Frigoj. Moj oče je bil slavist s področjem živih in mrtvih jezikov ukvarjal. Ta knjiga je perfektni presek, zelo natančen presek tega dogajanja in mislim, da je krasen priročnik za tiste, ki tudi iščejo ustrezne slovarje. Slovar je izredno pomembna zadeva, ker tam v 70 letih sem slučajno naletel na enega slavista nemškega. No in sem se mu pač pohvalil, film sem snimal takrat. Hvala, ja, slovenščina ima dvojino. Je rekel, ne, lužiška srbščina ima tudi dvojino. No, sem rekel, je to en jezik, ne? Je rekel, to sta dva jezika. Pa sem rekel, je to en jezik pa dva dialekta. Je rekel, ne, to sta dva jezika, ker sta to dve etniji, ki se ne mešata med sabo. Kje pa je to, ne? Potem jasno začneš zgodovinsko razmišljati, ker to je to območje od Vanzeja proti Kotbusu, ta del, Brandenburški del, ne? To je ta izjemno gozdnat, vodnat in tako naprej. In ti takoj pade na misel, ne? Ker pač nas so učili, da smo prišli z močvirji, ne? Kaj to zdaj je, ne? Pri čemer, ko slišiš ta jezik, ga pa zelo malo razumeš, ne? In pa sem postavil vprašanje tako imenovanih starih jezikov, ne? To zelo lepo omenjati, ne? Recimo Altšvediš, ne? Stara nemščina, ne? In če gremo tu nazaj, je to zdaj tudi vprašanje vseh mrtvih jezikov, ki danes oživljajo, recimo na Škotskem, ne, po Severnem Pogorju, so se začeli učiti te jezike. Etnija bila 5 do 15 tisoč ljudi in oni, tako bi rekel, to je, bi rekel, mogoče je tak evropski prispevek k temu, ne, da je Evropa pestra dežela, ne samo geografsko, jezikovno, zgodovinsko, arheološko, to ponikanje v arheologijo jezikov, ne, in to pomaga, to se pravi povezavo z imeni, starimi, bi rekel. Tu, bi rekel, je ta knjiga, bi rekel, eno perfektno izhodišče, bi rekel, v vseh teh smereh, za vse te discipline, ki se pač danes s tem ukvarjajo. Mene je recimo začudilo, koliko slovanskih, rečemo, pejorativno rečeno slovanskih oznak za reke in tako naprej, za geografska imena, je prav v tem prostoru, ki so ga kasneje Germani vzeli. Tukaj bi jaz mislil dve stvari, kot jaz sem dal noter 3 jezike, ki so že izumrli, pa so jih ponovno oživili. To je seveda manščina, na otoku Man v Veliki Britaniji, ki je zdaj že tako oživeti, da je ena šola, kjer poučujejo samo še v tem jeziku. Seveda angleščina zdaj dodaten jezik. Drugi jezik je korniščina, Cornwall, kjer je tudi dovolj oživeti jezik, dovolj oživil, da so že nekaj dvojezični opisi, skratka, da je živ jezik. Tretji jezik, ki sem ga pa dal noter, ker je tudi že dovolj živ, da je materni jezik par ljudi, je pa stara pruščina, ki so ga tudi oživeli. Stara pruščina, v bistvu baltski jezik, ti 3 jeziki so noter.
to toliko o tem. Bi pa še sam besedo, jaz se mi zdi pomembno tale slovarski del. V knjigi je več kot 100 različnih, bom rekel, etnonimov in seveda samostalnikov, pridevnikov, vseh teh slovničnih oblik, ki so izpeljanih iz imena, naprimer, če kar vzamemo korniščino, ne. Večina ljudi bi rekla kornvalščina, še ni bila vsem sprejeta beseda, ampak ta je že bila oblikovana. Imamo pa, naprimer, jeziki, ki so v slovenščini popolnoma neznani, kot naprimer mirandeščina ali pa faleščina, ne, v Španiji, ali pa naprimer jezik Galo v Franciji, to je jezik, ki ga govorijo poleg bretonščine, je pa že romanski jezik in dejansko ni bilo slovenske oblike. Zdaj, slovenska oblika je galeščina. Galeščina je izpeljana iz francoskega pridevnika galez in zdaj knjiga ima več kot 100 takšnih besed, ki v bistvu so bile prvič oblikovane v slovenščini, po kopitu, kot se v slovenščini oblikujejo nove besede. Tako da tlej tudi knjiga prinese dejansko tudi slovarskih novosti v slovenski korpus, knjižnega besedila, knjižnih besedil, kar pomembni prispevek. Tako da to je tudi cel kup ene energije šlo prav za to, kako pravilno oblikovati nove izraze v slovenščini. Toliko, vse smo vertikni. Mislim, da smo, pa sem za konec povedal, ker sem se me ravno spomnil na našo posebno dvojino. Smo letos tudi predstavljali v Slovenski matici eno knjigo, torej o pisma iz Londona, o eni naši izobraženki, ki je potem v Angliji živela, ki se je poročila z angleškim profesorjem, ki je bil tako navdušen nad staro grščino zaradi dvojine, da je to nekaj najlepšega, kar vemo za liriko in kaj takšnega je dvojina nekaj. In ko je slišal, da v Evropi obstaja jezik, ki ima živo dvojino, se ga je moral naučiti. In seveda učila ga je ena novinarka, ki jo je spoznal, ki je kasneje postala njegova žena in tako naprej, to je ta Novomeščanka. In ta človek je bil prvi, ki je pravil, mislim, da tudi zdravica v 50 letih v angleščino. Ker je bil tako navdušen, da poleg stare grščine, ki je dobil, obstaja še živ jezik v Evropi, ki ima dvojino. Najlepša hvala za vašo udeležbo, da s tem zaključimo. Avtorju še enkrat hvala za ta podvig. Ne bom ga pa več naprej vprašal, na koliko let misli, da bi bilo tako delo treba statistično osveževati. Dajmo počakati. Najlepša hvala.